Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o tem, zakaj določeni ljudje enostavno ne morejo shujšati. Zadnjič je ena gospa mi napisala vprašanje in sem rekla, mogoče bom pa s tem odgovorjem pomagala tudi komu drugemu, ker dejstvo je, da ne, kot bi imel človek v sebi zakodirano potrebo po tem, da sam sebe sabotira. Enostavno, kot da ne bi želel izkusiti sreče, zadovoljstva, da, kot da, da mu ne pripada zadovoljstvo v svoji koži. Zdaj sem rekla, bom posnela video, ker dejstvo je, ker tukaj noter moramo razumeti, ne, da je vse skupaj večplastno, da ni samo glava, malo drugače začneš razmišljati, problem rešen. Sploh tisti, ki že celo življenje hujšate, točno veste, da enostavno ne grejo stvari tako enostavno. In dejstvo je, da jaz sem res prepričana v to, da večji del teh programov izvira nekje globoko v naši podzavesti in potem se nam slika to na ekranu našega življenja. Nekoč je bila pri mene na gospa na svetovanju in dejansko je imela isto vprašanje, pa zakaj jaz ne morem shujšati? In dejstvo je, da smo ugotovili preko mišičnega testa in vas bom pol tudi vodila, da boste sami pri sebi preizkusili, da je bila v enem od življenj beračica, umrla je od lakote in je imela dobesedno v sebi dušno za obljubo, če bo še kdaj prišla do kruha, se ga bo najedla do sitega. No in na te verjeli, ki dela, gospod logično dela v kuhini, zato da je pri koritu in vsem ostalemu se lahko upre, ampak ko ona pride do kruha, adijo pamet za obljube, kar kol, ona je tok časa, da poje cel hlebček. In logično potem sledi samo obtoževanje, pa si šleva, pa se ne držiš tega, kar si si obljubila in tako naprej. In zdaj seveda lahko si pišete poleg, o tem bo ne ta knjiga, ki jo bom zdaj le izdala, ampak naslednja, ki bo tudi leto še išla, točno o tem prepoznavanje podzavestnih programov, ki so povezani z določeno čakro. No in najprej bomo pogledali to, ker dejstvo je, da naše telo je zemljevid in moramo razumeti, da kamor shranjuje odvečno maščobo, tam v bistvu delamo okrog sebe neko zaščito, se želimo zaščititi. In zdaj tisti, ki imate, ali pa tiste, a ne, ker moje gledalke ste po večini ženske, ampak tudi moški, v glavnem, kdor ima maščobo okrog trebuha, seveda je to stresna maščoba, ampak je povezana s solarnim pleksusom, sploh ta zgornji del trebuha in če tukaj maščoba ta vampa, ne, to pomeni, da v bistvu želi zaščititi solarni pleksus. Preko solarnega pleksusa moramo razumeti, da prehajajo energije v nas. Se pravi se, želi nekdo, ki ima tukaj naloženo maščobo, zaščititi pred vdori drugih energij. Pišite si zraven, zaradi tega, ker boste potem lahko sprotoma zdajle, ko poslušate, preverjate z mišičnim testom in sicer, recimo, če bi jaz imela tukaj izraženo maščobo, bi rekla, maščoba na trebuhu je povezana s tem, da se želim zaščititi pred določeno osebo. Dobro, jaz zdaj gremo nazaj, ampak mogoče pa vi greste naprej. Ženske, dobro, tudi moški, ki se jim značilno nabira maščoba pod pasom, se pravi, veste, tako, tukaj je še čisto normalno, potem je pa kar žoga od spodaj. Tukaj je povezano direktno spolno čakro. Lahko bi rekel, da je bil tak človek na nek način zlorabljen, lahko bil zlorabljen spolno, lahko bil zlorabljen psihično strani nekega človeka, ki je pa povezan s spolno energijo. In spet seveda preverite, če imate maščobo na spodnem delu trebuha, seveda spet date roke na ta način, prekrižate in se vprašate, maščoba na spodnem delu trebuha je povezana in dajte točno vaše spolne partnerje, vse iz preteklosti, lahko je pa tudi to moška figura, lahko je tudi tukaj figura mame, ne nazadnja, ne, sploh moški pogosto zlorabo doživlja potom ženske in če ga ima mama na vrvici, gledam, sem to razmišljala v enem gospodu, v bistvu, kako z mamo živita nek partnerski odnos in ni zanimivo, ne, on je suh,
ta gospod, medtem ko njegova mama pa ima dejansko maščobo na spodnem delu trebuha, tudi ta solarni pleksus, tako ta del ima predvsem maščobo. In seveda, kaj iz tega jaz sklepam, da partnerski odnos, ki ga bi pa ona drugač mogla imeti s svojim možem, ni ravno blestel in potem je naredila, vzpostavila partnerski odnos pač s sinom. Zdaj, če gledamo naprej, ne, ženske, ki smo zelo ženstvene, ki se nam nabira maščoba predvsem na zadnjo plat, ta ženstvenost, ok, ena stvar je, da se učimo sprejeti svojo ženstvenost. In zdaj spet preverite z mišičnim testom, če imate vi močno zadnico, kar je zdaj absolutno moderno, ampak če vam ni všeč, preverite z mišičnim testom, sramujem se svoje ženstvenosti. To bi bil lahko en od programov, da vam kaže prav na to, da se vam tam nabira, ne, maščoba. Stegna, sploh stegna, limfa, so pa povezani ponavadi z neizraženimi čustvi, kar dejansko ščitnica vpliva na delovanje, limfe. In limfa oziroma ščitnica je povezana s tem, kako izražamo čustva. In če imate celulitaste noge, maščobo na stegnih, močna kolena, se vprašajte dve stvari. Prva stvar, težave z maščobo na mojih stegnih so povezane z težave z izražanjem čustev, to je ena stvar. Druga stvar, kar je pa pomembno, pa da se vprašate, maščoba, ki se nabira okrog kolen, je povezana s spolno čakro in z neizraženo žensko energijo. Jaz zdaj tukaj grem povsod nazaj, zdaj mogoče pa vi greste naprej, veste, in boste sami sprobali. No, zdaj pa gremo ta del, ne? Močna prsa, da če se ženska zrodi, izrastejo prsa, vse ostalo ima pa mogoče celo moško postavo. Spet se bomo vprašali, ne, tukaj je pa spet povezano z zaščito ranjene prav srčne čakre, ženstvenosti. Ženska, ki tukaj nabira maščobo, tudi te mišelinke tukaj zade, so povezane s tem, da je ranjena v srčiko svoje duše. In spet se vprašajte, ranjena ali pa maščoba, ki se nabira pod pazduho ali pa na hrbtu, je povezana s tem, da sem ranjena v srčno čakro. No, zdaj za tiste, ki imate težave tukaj, ne, na tem predelu je seveda povezano z izražanjem, tako da v glavnem telo nam ves čas govori. Zanimivo je, nekje sem prebrala, pa vam povem, popravic, da nimam pojma kje, da recimo kdor ima pa zabuhu obraz, pa dejansko kaže na to, da nekje sem prebrala, da je to pokazatelj alkoholnega obraza. Zdaj, kako prepoznate ljudi, ki imajo težave z alkoholom? Zdaj pa, lejte, da se razumemo. Jaz tukaj ne rečem, da je nekdo alkoholik, ampak je možno, da ima zakisano telo in da to zakisano telo sprošča preveč kislin, ki vrejo v telesu in to povzroča alkoholno vrenje. In to pomeni, nekdo je zabuhal obraz, ima zakisano telo, zakisane misli, je čas, da začne drugače razmišljati in predvsem, kdor ima ta del otečen, pomeni, da ima otečena jetra in v tem primeru seveda bo treba poskrbeti za zmanjšanje jeze. Veste, druge bomo spreminjali, ne? Druge je lažje, ali pa rečemo, a veš, kaj mi ta povzroča? Ne? Drugi nam kažejo samo ogledala. Kaj meni nekdo drug povzroča, to je moje ogledalo, kaj jaz opazam pri tem človeku in dokler se razborim zaradi določene zadeve, kar mi nekdo drug povzroča, je to moja bolečina, je moja rana in seveda s tem povezano tudi stresni hormon, stresna maščoba na trebuhu. No zdaj, jaz upam, da vam nisem tole preveč zakomplicirala, vem, da sem že podoben video enkrat snemala, ampak zdaj bomo pa šli naprej in bomo šli, kaj narediti v tem primeru, kar je, zdaj me je ena gospa spraševala, kako naj sestavim zdravilno molitev dekodiranja, da bo delovalo, da neham stalno hujšati. Se pravi, preden gremo na to zdravilno molitev dekodiranja, bomo šli še dve, tri stvari preveriti. In sicer, prepričanje, da sem grda.
Če imam jaz prepričanje o sebi in spet preverite s svojim mišičnim testom, prepričanje imam, da sem grda, seveda bo moje telo vedno poskrbelo, da bom imela občutek, da sem grda. Vsakič, ko bom pogledala se v gledalo, bom rekla, kašna si, koreča, krompirja in tako naprej. Danes me je klicala gospa in je rekla, mislim, da je rekla, da je shujšala z mojo pomočjo 43 kg in bila je ganjena in jaz sem bila ganjena. A veste, to je namen dosežen, da nekomu pomagam, da začne spreminjati svoje življenje. In ja, lejte, tukaj imate jedilnike, ko imajo hormoni žur, imate vse noter, še to. Tisti, ki stalno, ki ste redne stranke, ki gledate te videe, če naročate, napište, naročate pre meni na spletni strani srečnoživljenje.com, enostavno opište kodo za popust je popust. In imate vedno 10% popust. Tako da lahko tudi knjige dobite z 10% popustom. V glavnem, tukaj noter imate vse napisan, kar se tiče jedilnikov za hujšanje, kako kombinirati skupaj hrano. O teh podzavestnih vzorcih, ja, o tem bom pa šele govorila v naslednji knjigi. Ne? No, potem naslednja je. Potrebo imam potem, da sama sebe sabotiram, se pravi v svoji podzavesti imam potrebo po samo sabotaži. In tretja možnost pa je, da moja podzavest ali pa, da nekje globoko v sebi se želim zaščititi zato ker imam prepričanje, da spolnost je grda in če sem jaz debela pa zavaljena, me tako nihče ne bo hotel in pomeni, da se izognem spolnosti. Tako da dajte preveriti tudi to. No in zdaj pa v glavnem, kaj je še pomembno? Ko začnete hujšati, dajte razmisliti, kaj je tisto, kar vam veča navdušenje. Mogoče, da iz omare potegnete kakšno mero, kakšne hlače, kakšno krilo, kakšno oblekco, ki bi jo želela imeti na sebi in da preizkuste in da imate nekje pri meri tisto pri roki motivacijo, ki vas bo vsakič znova navdušila, da tisto, jo še malo pa mi bo tole pristajalo. To je tisti, ki smo vizualni tipi. Tisti, ki ste slišni tipi, si mogoče predstavljate, kako v drugih slište komplimente, kako vam nekdo reče, joj, kako pa ti dobro zgledaš, joj, ti si se pa pomladila. Veste, kako z zadovoljstvom sprejemaš komplimente in kako se sama zahvališ za te komplimente in da si uživo predstavljate sebe, kako boste žareli v svoji novi podobi. No in zdaj tiste, ki ste pa kinestetični tipi, se pravi, ki potrebujete gibanje, pa mogoče sebe vidite, kako plešete, kako ste zadovoljni, kako ste lahkotni, kako lahko nekoga, ne vem, otroka, vnuka, dvignete, kako lahko na vrtu brez problema delate, kako ste zadovoljni ali pa kako na konc koncev lahko greste spet v hribe, mogoče kako lahko oblečete kopalke, pa skočite seksi notar v vodo, ne vem, predstavljajte si sebe, kako ste že tam na cilju. No, zdaj pa gremo na zdravilno molitev dekodiranja. Se pravi, tukaj vam ne bom razlagala cel postopek, ampak predvsem date notar. Se pravi, eno je možnost, da imate dušnost za obljubo, ne, in da ne morete narediti koranka naprej in seveda boste spet sprobali z mišičnim testom. V svoji duši imam za obljubo, da nikdar več ne bom lačna. In če imam to za obljubo v svoji podzavesti oziroma na dušni DNK, pomeni, da kakor se mi sproži lakota, jaz bom začela jesti. Samo imam potrebo pojesti, se začnem tresti, ne? Ker imam to globoko v svoji podzavesti. Druga zadeva je, moramo preveriti, če imam dušnost za obljubo, da vsakič, ko bom določeno hrano videla, se bom do sitega najedla. In zato, ker moramo vedeti, kaj imamo za dekodirati. No in potem zdaj, ko imamo cel spisek teh svojih težav, kaj imamo za počistiti, gremo izvajati zdravilno molitev dekodiranja. Se pravi, to že poznate, ne? Vsemogočni Bog, če je v skladu z božanskimi zakoni, naj se ščistijo vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane, dajte za začetek mogoče z tem, recimo, kar se povezane s tem, da neprestano hujšam ali pa potrebo potem, da neprestano hujšam.
No, to je zdaj v bistvu ena zadeva, potem pa vdihnemo skozi nos, izdihnemo skozi usta in rečemo, vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno Božjo svetlobo. Tole, kar slište od zade, je na štobi, moja hčerka prišla domov in je cela veselica, tako da ne vas ne moti. No, in naslednja zadeva, roke damo v klunček, tako, in imamo tukaj zdravilna središča, kamor usmerjamo energijo. In sicer vsakič, ko si ponovimo to, vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno Božjo svetlobo. In greste po teh zdravilnih središčih in vsakič ponovite, vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno Božjo svetlobo. In potem date roke v blagoslov in to, kar sem prej rekla, si predstavljate. Ali da plešate, ali da lahko oblečete svoje priljubljeno krilo, ali da sprejemate komplimente, v vsakem primeru, da se že vidite na cilju in več, ko boste noter usmerili nekih čustev, bolj kot bojo žive slike pred sabo, boste videli, bolj zadovoljni boste. In predvsem, lahko to dalj časa ponavljate, tako da ne samo enkrat, ampak mogoče zjutraj, ko se zbudite, naredite eno zdravilno molitev dekodiranja, to je par minut zvečer pred spanjem in boste videli, če boste večkrat šli ponoviti to, se pravi, da odkodirate potrebo potem, da shranjujete odvečno maščobo, dejstvo je, da vaša duša more z vami sodelovati. Enostavno more sodelovati. In ne boste večkrat hlepeli po hrani, ker enostavno vaša duša želi sodelovati. No, zdaj pa seveda, ker telo je tehnično, moramo razumeti, da telo potrebuje B vitamine, da ne pomaga samo pozitivno razmišljati, da potrebuje omega 3 maščobno kislino, da gradi rastni hormon, da potrebuje C vitamin. Zato lejte ravno tako, kot sem prej rekla. Če boste nam naročili pri meni na spletni strani prehranska dopolnila, ki pomagajo pri hujšanju, lejte, vzemite lahko komplet za hujšanje, ga imate že tako ali tako s 10% popustom, lahko pa vzamete samo šejke, šejki pridejo, na pamet govorim, malo čez 60 evrov, pa jih imate lahko, če pol vrečke zmešate zvečer na mesto večerje, z jogurtom, pa date mogoče še čija semena ali pa indijski trpotec noter, lahko date to noter, kakšne, ne vem, mogoče mečkano oreškov, ali pa mogoče še boljš zmrznane borovnice in naredite en tak lep, dober smuti, lep pravim zaradi tega, ker nastane krasna vijolična barva in se najeste, a veste, to ni nekaj, kar te ruka, kar je, tega ne morem jesti. In se počutiš dober in nahraniš ne samo svoje celice, tudi brbončice in tudi center za zadovoljstvo v možganih in ko imamo mi za ta center za zadovoljstvo nahranjen, takrat avtomatično te drobni signali endorfini vplivajo na to, da se začne pač kuriti odvečna maščoba. Tako da zmed prehranskih dopolnil vam vsekakor priporočam omega 3 in C vitamin, te dva sta ključna, prva. Naslednji, če si še lahko prvošte, seveda vzemite še shake, ne life shake, ki je prehransko dopolnilo z 22 aminokislinami. Te aminokisline so pa gradben material za nove celice. Ker, lejte, mi potrebujemo večerjo in to je ključna za dobro počutje, za gradno hormonov, za rastni hormon in komor manjka zvečer beljakovin ali pa jih, da jih telo ne more razgraditi na manjše delce, se zgodi, da začne najprej telo porabljati mišično maso in potem upadete, a veste, in potem se poveste, to pomeni, da vi shirate, ne zdravo preoblikujete telo. In mi tega ne želimo, je to tako. Mi želimo, da se obnovimo, pomladimo in preoblikujemo in da smo še bolj zadovoljni. Ne, da potem žalostno gledamo v gledalo pa rečemo, joj, ne, nisem v redu. In še ena stvar, stran s posti, nobenih postov, vam povem, lejte, ta post, ki sem ga jaz imela zvečer, jeseni, veste, kaj se mi je zgodilo? Vam iskreno povem, 2 kile sem se takole zredila, tik tak, in se jih še nisem znebila. Dejansko vam povem, da vsak post pripelje do tega, da se zrediš.
In jaz vem, da sem zadnji član na post, ker to za me enostavno ni. In večkrat, ko boste stradali, bolj sigurno se boste redili. Zato je treba jesti na 2 ure pa pol. Vaše telo potrebuje vsake tok časa nekaj hrane. Zvečer, recimo zdaj so špargli, lahko si pripravite špargle, kuhane špargle, narežete koščke sira zraven ali pa mogoče skuto in naredite zeliščno skuto ali pa recimo zmešate z avokadom skuto in s kuhanimi špargli jeste in to je odlična večerja. In se nasitite, ste siti, zadovoljni in predvsem nimate potrebe po dodatni hrani. A ja, pa olive jejte, a ne? Dejstvo je, da olive delujejo na to, da se telo preoblikuje. Tako da ja, danes sem vam dala široko paleto, res široko paleto, ampak prepričana sem, da če gledamo na telo kot celostno, kot ena celostna pojava, to pomeni, da je treba na vseh nivojih podkrepiti naše zdravje in ko obrnemo vse v krog, se naše telo preoblikuje. Gremo še na prehod v novo dobo, pa na kakšno pozitivno sporočilo. No, da vidimo, kaj nam, ki imamo očitno tudi kakšno potrebo potem, da sebe kritiziramo. Še to dajte počistite, prav, dajte, da še jaz preveram. Potrebo imam potem, da sebe kritiziram. Ne, jaz jo nimam. A jo imate vi mogoče? Potrebo imam potem, da sebe kritiziram. Če imate potrebo potem, da sebe kritizirate, boste vedno najdel nekaj, zakaj niste dovolj. No, gremo pogledati. Sporočila prehodu na vodovo. Da vidimo, kaj nam stvarstvo sporoča. Tale je. Boginja, pa nadangel Ariel, pa zdrava prehrana. Moje telo je svetišče, hranim ga z ljubeznijo. Moram se zavedati, da moje telo je svetišče, ne smetišče. In ker je svetišče in ker ga imam rada, poskrbim za moje dobro počutje. Naslednja stvar, v meni se vsak dan rojiva nova energija. Prišla je boginja, novo rojstvo, nova energija. Boginja, ki je vsak izmed nas. In nadangel Ariel, to je pa en tak moj angel šepetalec. Neverjeten je. Ta nadangel, odpira čakro 3. očesa, odpira vedenja. Nadangel Ariel je tak nagajiv angel, ki ima rad vesele zadeve. In v glavnem, nadangel Ariel, prosim za pomoč. Najjasnovidna sporočila tečejo skozi mojo zavest. Tako da dovolite si slišati notranje vodstvo, moj jezik se je zafeclal, in ko dovolite slišati, kaj vam šepeta vaša duša, vaš višji jaz, kaj vam govorijo angeli, verjemite mi, da je potem lažje. Ampak, da jih lahko slišimo, je pač potrebno utišati hrup v glavi in ko utišamo ta hrup v glavi, se vse zgodi. Tako da, veselo potovanje po življenju in delajte v tej smeri, da boste lahko vsak dan rekli sebi, joj, kako je pa življenje lepo, ker ja, življenje je lepo. Uživajte in imejte se radi.